zdravo. Eto, jaz se odpravljam proti Posočju, zdaj je pa klele že prva pauzica, kje drugje na pokopališču, ker sem seveda komplet sam tole je pa prazno ostalo. Tako na srečo se klele voda najde. Škofje Loke je šlo hiter, zdaj pa, če bo vse po sreči, plan danes na Jamnik gor. Klance kar noče biti konc, odzun se že malo večeri in pa tole hosto guram proti Jamniku. Malo je kaplet začel, je pa malo prevedrit, pol pa dalje. Očitno bi mogel gume za blat vzeti, tole zgleda kaj nesti. Poročilo iz hoste, fajn se že temni počas, pa ne vem, strmo, sred ničesar, neka pot, kao, ne vem, aj peš pot ali kaj. Zadeva je skoraj napična, ko mi dol brenzam. Malo se je več presenetil, ta tema, da pa klele eno strehco postavil, šklopco sem si postavil, tako da nič. Bomo nekaj skuhati pa šotor postati. Dobro jutro, noč smo preživeli. Za vsakim dežjem posije sonce. Včeraj zvečer najprej sem strehco napel, da sem lahko miru povečeril, pol pa pod strehco še šotorček. To je to, nič novim izzivom naproti. Tele sem uspel nafilati, pa predvsem bicikl spucati. Sem imel 1 tono blata gor. Zdaj pa že malo bolj urejeno to zgleda. Eto, pa odhajamo. Čau Jamnik. To je pa začetek doline Radovne. Malo pauze pri jezeru Kreda. Tukaj en sokac stanka. Pa manjši izziv. Tole še pokažem. To je pa cukr z vodo, pa malo jagod z vrta, pa malo limone. Tako da steče super po grlu tudi sred klanca, tudi kot oni geli, samo da je zastonj. Obšit zadeva. Sicer pa tole proti Krčom najbolj krsov direkt v vodo. Eto, Kranjska gora. Vreme se je malo popravil, tako da verjetno bom kar danes vršič napadel. Vse je lahko v čevljih vozil, danes so sandali. Tudi mogoče mi rata šotor gor postati. Še zadnja pauzica, pol pa gurat klanc.
Zdaj nas pa jeba čaka. Tukaj sem pa zapustil zdaj glavno cesto na Vršič, šel po neki stranski peš poti, tako da upam, da bom najdel nek plac za spat gor. Ali je začel dežati, pa začel se tudi temniti, tako da sem najdel en lušten prostorček kleve, po moje kar kleve štorček postavil. Pa do jutra. Hišica je postavljena, taka s čudovitim razgledom, treba nekaj skuhati ali pa spati. Štorček je, malo smo pobrisali, noge treba še obleči, ostalo smo pa zrihtali. Tole bo pa počasi en golažek se nasmehnil za dober večer. Tako da nič. Dobro jutro, kavico smo popili, zajtrk pojedli, zdaj pa čim prej do vrh Vršiča pa dol, preden začne scati. Eto ga, tole je pa poštarski dom. Še malo naprej pa se priključimo na cesto pa. Eto, na vrh Vršiča smo prilezli, zdaj pa spust v Posočje. Tole se je nasmehnil sred ceste. Najdel eno luštno točko za pauzo. Zapuščamo Trento. Sem en pirček spil, pa malo baterije na filu, zdaj pa tja nekam proti Bovcu. Sem že smrdel, tako da sem si vzel malo cajta za Balea Men. Zdaj sem pa prispel na Jaso, kjer smo imeli včasih tabore in sem tukaj najdel nek nadstrešek, kjer bom danes verjetno prespal. Eto, dobro jutro.
Danes bo zgleda en lep dan, čist brez oblačka. Zdaj pa pičim do Bovca na eno kavico jutranjo. Ajde. Pot med čez Sočo in vasjo Trnovo ob Soči poteka po levem bregu Soče, po poteh, ki so popolnoma neobljudene. Ni dolgo trajalo, da sem naletel na popolno zaporo edine ceste na tej strani Soče. Zdaj v bližini ni pa nobenega mostu, tako da mi ni preostalo drugega, ker sem upal, da bo cesta kljub zapori prevozna. Dobre, tale popolna zapora ceste je kar resna stvar. Komi se vošči so jo razrili, tako da upam, da se sploh prišel do konca. Treba vračati. Komi sem čez splezel. Čist sem blaten, popolnoma so razkopali cesto, nekaj cevi za vodo polagajo. Naprej pa upam, da bo malo lažje. Tukaj pa zgleda še, meni že dolg ni vozil. Že ne pa ure, tako le šodro vozil v prvi prestavi in kamor ne gre, pa čist sem že zrukan. Prijazna gospa v kempu Trnovo mi ni pustila vode natočiti, tako da sem tukaj zdaj nekaj našel, pa bomo malo nafiltrirali, pa bo. Danes v Ibar burja piha, tako da sem prav vesel, da sem končno nazaj v hostel prišel, tukaj saj malo zavetrja. Sem prehmalo rekel, treba kar nositi danes, nosim že od jutra. Direkt do Sotočja pripelju. To je pa novo, direkt pri Sotočju, nova kolesarska steza. Sem vse dile gor. Čez Soči sem uspel malo baterija nafilati, in se pa odločil, da grem kar proti domu čez Petrovo Brdo, tako da ene dobrih 80 km pa smo doma, tako da nič, pičimo. Ok, malo se je ostali sred klanca, je drugi pot, direkt pod temle, pod plastiko, kar čez skupno, pa že potok. Počakamo par minut, da se izčije. Temule pa jaz pravim vedrenje s stilom. Da obtraja se človek lepo stavček postavil. No je pa počaka, da tale poplavica mine eno takole lučko, da se vidi, če kdo pride. Lepo, pokrito. Tam vedno in vozi, nisem jasen. Končno je malo nehal prati, grem lahko naprej. Vsakim dežjem posije sonček, tokrat ni nič drugače. Je to ga vrh Petrovega Brda, zdaj pa hitro en pirček narediti, zaslužen. Gospod je naredil izjemo zame, ima drugače zaprt, ampak je prav zame pa prinesel pirček. Jaz sem pirček, še enega košutnika mi je prinesel, tako da odlično, Petrovo Brdo priporočam. Malo se je že večeriti začel, ko sem mogel luč vklopiti, pa počasi pičimo proti Ljubljani. Ta ata gor na Petrovem Brdu je bil ful prijazen. Je rekel, da posod svojo parcelo nad Bajtico, če bomo kdaj hoteli prespati, pa ima vse tam vodo in vse, tako da top shit model. Nič, pičim dalje. Pičimo po Celovški, še kakšen kilometrček, da smo doma. 130-ka približno. Kar lepa, od tega na začetku 50 po takmu precej zahtevnemu šodru. Tako da noge imam kar kisle že. Nič, fajn turca, pa do naslednjič. Ajde, čau.